moško predavateljsko plat pa bo zastopal dr. Stanislav Južnič, fizik in doktor zgodovinskih znanosti, ki prihaja iz Kostelskega in je povezan z univerzo v Oklahomi. Ponavadi nam pove kakšno hudomušno, kar bi sklepal tudi iz današnjega naslova o genijih v kratkih hlačah. Njegov raziskovalni interes pa je povezan z zgodovino znanosti. Spoštovane dame, dragi gospod Branko. Kaj sem videl? V tem kratkem diskurzu se bomo torej skušali nadovezati na ta dva referata, ki sta govorila bolj o medicinski stroki, in bomo za začetek predstavili enega pomembnega medicinca, ki je pa seveda precej starejši od teh, ki smo jih gledali doslej. To je sam prvi knez Aušperg, Torjaški, pravzaprav Ljubljančan. No, da je bil pravzaprav medicinec, mogoče ni tako znano, ampak njegova karijera, skušali ga bomo tudi predstaviti kot svojevrstnega genija, kajti ta genij je bil predvsem v političnem smislu, mi pa, kot vsi dobro vemo, ravno danes in vsa ta zadnja leta močno pogrešamo kakšne politične genije v tej državi. Ta možakar je bil tudi medicini, pravzaprav, torej na nek način je medicina slatovala njegovo uspešnost. Kot vsi tako visoki gospodje, je on tudi hodil v šolo, ampak ni se neč brigal, da bi dobil kakšno spričevalo. Torej, bilo bi najbolj smešno, če bi bil recimo doktor, profesor, knez, če bi bil že knez, potem seveda ni dobil nobenega spričevala in ni bil noben doktor, ampak je pa v bistvu študiral medicinske vede, ampak na drugačen način, kot to počnemo danes. On je pač šel recimo malo v Bolonjo, pa se je tam malo igral žogo, kot je pisal v očetu, največ mu je seveda v Ljubljano pisal, da ne bo pošle v nas. Potem je pa seveda šel na naslednjo fakulteto, v naslednje mesto in tako naprej. Zelo zanimivo je, da so vsi te velikaši, da danje nove, tudi Slovenci, končavali svoj študij v Sieni. Pravzaprav ne vem, zakaj, nekako zadnji, da so tudi tisti, ki so bili samega roda Habsburžanov, so šli na koncu v Sieno, neč kaj uvredna fakulteta, tam so končali. Tako je tudi on študiral in se naštudiral nekaj teh medicinskih prijemov, ki so bili tudi astrološko-metafizični, taki, da je potem seveda s raznimi zdravilskimi prijemi svoje kolege, grofe, prince zdravil. No, ker je bil že od mladih nog tako uspešen, je potem postal prvi minister na Dunajskem dvoru. Tako kot nekaj tazga, kot minister Gregor, ker je v Martinu Kapani bilo nekaj preglavice, nekaj tazga. Sam pa je pa, seveda, ki je bil že na dosti genije, pa začel malo pretiravati, pa je hotel ratati kardinal, pa Bog ve, kaj se vse, pa cesar ni nič povedal, tako da ga je ta odstavil in postal domov. In je zato seveda ta isti Janez, torej Janez mu je bilo ime, prišel domov na Kranjsko, kupuje vse gradove, kar jih je lahko kupil, največ na Notranjskem, in potem tukaj pač kot svetovljan lahko Kranjcem pač povedal, kako je po svetu, kar je bilo seveda zelo zanimivo, pa tudi naporno, seveda, ker veliko kranjskih grofov, ne grof je bila ena šarža nižja, on je bil princ, se je pritožval, da če jih je on pač poklical na večero ali pa na bol, enostavno niso smeli reči ne. No, mimo tega, da je bil genij, je pa naredil tudi veliko zanimivih stvari. To je recimo naslovnica, ki je od Bacona, torej najbolj slavni začetnik nove znanosti, Bacon. Ta naš Torjaški, Ljubljančan, je pravzaprav dal dan, da se je prvi nemški prevod te knjige tiskal. To je dal še ni znano in zdaj prvič to dan. Torej, da je temu tako, pa vidimo tam na levi strani še Johann Weigand, to Aušperg. Torej, prevajalec me je seveda posvetil celo stran, pa govoril, kako je pameten, pa ve pa to. Kakor je bilo ponovali, ampak pisal je bilo to, da je pa za knjigo dal denar, ne. Žal se to danes ne dogaja več, nekaj zato, ni princev v Sloveniji, nekaj kaj se ne zakaj. Države so s tem knjigami zdaj. No, ta princ Aušperg je mimo grede imel tudi enega zelo
carinika, ki se je pisal Ferdinand. No, takrat je ta Auersperg imel v lasti med drugim tudi Kočevsko in ta carinik je delal na meji med Kočevsko in Poljansko. Pa je ta carinik ratal zelo bogat, pa je ratal von Berger, pa je bilo tam Ozobrno, pa je dal univerz Ploč in je ratal Erberg. To so torej slavni Erbergi, ki jih poznamo kot ene najbolj pomembnih učenih družin v tej državi. Njihov grad v izhodiščni pozneje postal dol ob Ljubljanici. Zdaj tole eden izmed teh Erbergov, vsi so bili že v kračah njeni. V tem primeru vidimo, torej, da so te ljudje postali tako genialni že mladi, zato ker so bili v družini temu predestinirani. To so bili tudi iz pouka, recimo Jurij Vega, ki je bil siromah, je doštudiral tukaj na Ljubljanskem liceju nekje pred 20 letih, vsi te, ki so bili pa princi, pa grofi, pa taki so pa recimo bili tako rekoč četrta, pa tretjino mlajši. Zelo hitro jim je šel študij, torej genialnost ni bila samo, da so bili zelo pametni, ampak tudi zato, ker so imeli že od malega stik z znanjem. No, ta družina Erberg je pravzaprav neka dinastija slovenska, ki je dala ogromno genialnih ljudi, tako kot recimo kakšne druge dinastije po svetu, o kateri ste veliko slišali, to je naša dinastija, no pa seveda ne moramo reči, da so Erbergi proslovenci, kako so rekli, poreklo je malo kočevarsko, torej nemško, torej čistokrvni Slovenci, ne, recimo ljudje z slovenskega. Iz te družine torej je bil tale, ki ga vidimo v sliki, potem recimo tale rektor v Ljubljani, Anton Erberg, ki je spisal seveda večina teh, ki so bili učenjaki, pri njih so bili seveda jezuiti, ki ti gre za 18. stoletje. Ta je bil rektor v Ljubljani, pisec veliko fizikalnih knjig. Vsi so torej se te svoje mladostne genialnosti naučili tako rekoč z jeziki, saj ti za razliko od drugih krajcev so imeli bilo s knjigami že od začetka. V tej družini štejemo tudi Halbersteina, enega redkih slovenskih znanstvenikov, ki smo mu pred 9 leti posvetili slovensko znamo. Njegova mati je bila namreč iz te družine. Torej pisal se Halberstein iz Nemša, torej bil je v Ljubljani, ampak mati je bila Erbergova, to je spet ta družina, ki je opredeljevala v slovenski prostor toliko časa. S to družino je bil osko povezan tudi to so recimo knjige teh Erbergov, vidite, ogromna knjižnica, ki je torej, na srečo na nek način ohranjena, zato ker Dežman kupil za Narodni muzej, medtem ko pa so imeli pa tudi ogromen muzej, torej vse v tistih paviljončkih, zdaj v zraven njihove graščine, muzej se je pa razprodal okoli. Tale Gruber, ki je pa seveda spet ene svojevrstna posebnost na slovenskem, je bil pa ozek prijatelj z Erbergom, tudi on jezuit, inženir tukaj v Ljubljani. Zdaj, on je sicer rojen na Dunaju, ampak bil pa je slovenskega rodu, torej oče je bil Slovenec, Rožar, da se je potem nekako v tem smislu tudi izobrazil v tehničnih strokah in je seveda potem gradil Gruberjev prehod. Njegov krstni list, ko je bil mehen tukaj in iz tega krstnega lista torej vidimo, da ni bil samo Gabriela, ki je bil še polno raznih drugih imen, mi ga poznamo samo kot Gabriela in potem seveda naprej piše, da je bil oče pač ta ogrožar. Ne vemo sicer točno, kaj je to pomeni, ampak najbrž ni delo puška balsavlja. Vsekakor tehnična stroka. Ta slika pa še ni bila videna, vi njo vidite zdaj prvič, tukaj je pa njegov brat Tobija, ki je bil pa tudi znanstvenik, tudi genialno majhnih nog, tudi inženir. Nekaj časa je bil predsednik Češke znanstvene družbe, lahko bi rekli Praške akademije znanosti, Tobija, torej tukaj v drugi vrsti. Tobija Gabriel, tako polno ime, kako vsi. Družina Gruber je bila tudi genialna in gre seveda za izjemno družino, ki bi lahko tudi postala, kar bi rekel, nek rod genialcev v Sloveniji, ampak imeli so pa eno mehno napako, zaradi katere se to ni zgodilo. Kaj mislite, katero? Bili so jezuiti, ne? Pa ni šlo, ne? Pa ni bilo otrok in
je ostalo vse v tej generaciji. Je pa v tej eni sami generaciji bilo ogromno, torej ta dva, ki smo jih imeli, potem Anton, ki je predaval matematiko in še tako naprej. Zdaj, ob tej kratki priložnosti pauze bi zdaj poznal še drugega moškega udeleženca našega simpozija, tako da nismo samo dva. Tole so pa Gruberjeve ladje. Torej, za svoje otroke, učence je izdalo ladje, kar je malo manj znano, torej v Ljubljani. Te ladje so sicer zdaj sestavljene v Piranu in da je bila seveda res izjemno umetniška stvar. Njegov glavni sovražnik v Ljubljani je bil pa tale strec, Ake. Torej, Ake, vsi so nas v šoli učili, da je bil francoski rodu in tako naprej, ampak zadnje čase se je izkazalo, da si je vse to skupaj izmislil. Ko je prišel v Ljubljano, sploh ni znal francosko, torej francos ni bil, neka možnost je, da bi bil iz kakšnega takega nemško govorečega dela sedanje Francije. Tudi to si je najbolj izmislil. Bistveno pa tem Žakarju, ker je bil pa seveda general od majhnih not, je, da si je vso svojo kariero, vso svojo biografijo popolnoma zmislil, tako da danes pa ne vemo, niti če se mu je bilo v resnici ime Ake. Ne samo, da ne vemo, kje je bil rojen. Je pa seveda, kot znanstvenik, bil izreden genij. Spisal je verjetno največ od vseh, ki so kdajkoli živeli in predavali v Sloveniji. Tole so njegove glavne stvari, s katerimi so kristali. Tole pa je hišica, na kateri je živel in umrl na Dunaju. Žal je ni več, zanj so na foto posnet, pa so tam zgradili neko podzemsko železnico, pa te hiše ni več. No, seveda, novodobni geniji, pa mogoče je tukaj zanimiv krstni list, ker se danes govori o balonarjih veliko, kar padajo, ne pa skačejo za nekoliko kilometrov dol. To je pa krstni list našega prvega balonarja, ki je bil rojen v Studencih na Blokah, imenuje je bil pa Kraškovič in je pred nekako 200 leti kot prvi Slovenec letel z baloni. No, zaenkrat vemo, da je letel po vsem svetu, pa ne vemo še, če pa nas. Bil je pa seveda z Blok doma, čisto krvni Slovenec. Tukaj ga imamo Gregorius, sin Jakova Kraškovica, rojena 3. marca 1947. Torej, naš prvovrstni balon. Ta ni nikdar padel. To so ene izmed njegovih balonov. Mačari so tudi znali znamko, če se da mu tudi mi Slovenci, če porata. Drugi bolj dajo naj pokrmi. Takole so pa zgledali tele balone. Takrat seveda ni bil več otrok, ko je letel z baloni, ampak bil je pa zelo, zelo uspešen. Tole je pa en drugi mladostni genij, ki je zaznamoval Slovence, v srednje tukaj, njegovo ime je bil Koši in je preživel 2 svoji najboljši leti v Gorici. Zakaj je šel v Gorico? V Gorico je šel zato, ker je hotel, čeprav je bil blazno dober matematik, že od mladih genijalen, je šel v Gorico zato, da bi postal baron. Namreč v Gorici je postal tutor pregnanega prestolonaslednika Francije in si je vedel, da če bo dovolj časa njegov tutor, da bo potem kot zelo pomemben matematik je unga mulca mogel tam po mizami loviti in podobno, kaj se če, zaslužil si je pa baronski naslov in je rado baron Koši. To je pa znaka, ki so mu enali Francozi. Koši je gotovo največji znanstvenik vseh časov, ki je kdajkoli bival, Gorica sicer ni ravno čisto slovenska, ampak recimo, ki je nekako bil med Slovenci. Toliko dejka. Ali pa? Hvala lepa. Vprašanj bo najbrž kar veliko. Nisem uspel priti, da bi ga zastavil, izvolite, ste bili prej. Me veseli, da ste pozdravili spoštovane dame in dva gospoda. Zanima me, če je med temi genijalci tudi kakšna genijalka. Če dovoljaš pred vprašanje, moje vprašanje bi bilo isto. Recimo še kakšno o genialnih najstnicah. O tem piše, slišali nismo pa nič. Rekli so, da so rekli, kaj bomo predavali na tem simpoziju, so rekli, da ne smeš govoriti tega, kar si napisal v zborniku. In on genijalka
piše noter, pač v tem mojem članku, ki je noter v tem zborniku, je napisano. Zdaj seveda, glavna genialka, ki je tam opisana, je bila prva doktorica fizikalnih ved, ki je pač bila Benečanka, torej iz špine Benečanske, in je pač hotela sicer doktorirati histologije, ker pa so jo preprečili, nekako se ni skladno, ampak je postala doktorica filozofije in je, kot recimo matematičarka, fizičarka, bila zelo eminentna predavateljica, pa saj tutorica, ni imela status profesorice, in se računa, da je bila to torej prva ženska, ki je bila uspešna. Seveda, genialka vsega začetka, čeprav je bilo to genialstvo zoprno, zato ker je oče, ki je bil, recimo temu, eden 4 najbolj pomembnejših mož v Benetkah, neprestano to svojo ščerko svojim gostom kazal, češ pogledajte, zdaj bom pa ta zacitirala to pa to latinsko pesnitev, to je razredno zoprno. Ta njena genialnost ni bila prijetna, zato je v posmejših letih se tudi bolj posvečala taki dobrodelni dejavnosti, take vrsta je bila, poročila se ni, ampak je bila pa seveda ženska, ki je izredno vplivala na, teda torej tukaj gre za nekako 300 let nazaj, vplivala na to severno Italijo, ki je nam blizu. To bi bila torej najbolj znamenita genialka iz naše soseščine. Poleg mačke imate. Mačka je bila mačka. Prosim? Ja, ta mačka je seveda preživela, ta skok, zdaj, na to vprašanje pa zgodovina nimamo, ampak bom pa raziskal recimo... Sicer genialka je bila tudi Josipina Turnograjska, ki je po dosedaj najdenih virih prva objavila pravljico, sicer bila 17-letna in je prva objavila pravljico v Evropi, torej pred Boženo Nemcovo in pred vsemi drugimi pisateljicami ali pravljičarkami, ampak to še raziskujemo. Tudi Luisa Pesjak in tako naprej, jih je bilo kar nekaj genialk. A ne da zvonka. Za drug simpozij. Mislim, da je predavatelj odgovoril na vprašanje, več je pa na strani 411 in 412, kjer sta vsaj še 2 taki dami našteti. Ampak vseeno sem jaz malo pogrešil ta otroški del teh genialcev. Zelo hiter je bil pol preskok v rezultate v zrelih letih. Se da kaj reči to? Zdaj situacija je taka. Torej, zdaj te genialci, kakor se večkrat piše, najboljša vrsta teh mladostnih genialcev je bila tista, ki je potem prerasla v zrele genialce. Eden takih je bil recimo Thomas Young, ki mu imamo zahvaliti za našo teorijo optike svetlobe, torej med drugim je tudi recimo prvi dešifriral hieroglife, čeprav ne mogoče Šampollion to odkritje nekoliko sumi, tako naprej. Torej, on je bil človek, ki je, naprimer, že predno je, torej, kome je shodil, pa je že bral Biblijo in podobno, torej, res nekaj izrednega v otroštvu, ampak tisti, ki so bili tako dobri v otroštvu, kot je bil Young, so se večkrat pozneje, torej, so imeli hude težave, torej, zaradi tega, ker to otroštvo ni bilo navadno. So imeli neke travme in tudi mogoče niso uspeli zares pustiti nekaj pečat, recimo v znanosti, on pa. Čeprav, recimo, ni bolj prostor, recimo. Zdaj, recimo, eden izmed takih genialcev, ki se je izkazal že v mladosti, je bil Ampere, ki ga poznamo po enoti z elektriko. On je bil tudi od samega začetka proglašen za genija, vse je vedel, hitro se je učil in tako naprej, ampak potem, ko je pa zaživel resno življenje, imel pa tudi on strašne težave, torej s porokami so bile same tragedije, bil je tako raztresen, da je namesto kamna v senu vrgel žepno uro in je gotovo to še večni čas. Torej, imel je te silne težave, je bil pa kot znanstvenik uspešen. Torej, on tudi je prerastel
v genija. To so te razlike, ki se pojavljajo. Medtem ko pa nekateri geniji, predvsem v mladostni geniji, taki otroški geniji, v starih časih so posebno čistili računske genije. To so tisti geniji, ki so znali silno dobro na pamet računati. To danes ni več čislano, ker je računalnik v vsakem primeru boljši od njih. Ne? Ampak včasih je to. Teh ljudi je bilo kar nekaj in te ljudje so torej, nastopali tako kot črkuzanti. Ti si prišel tukaj v črku, se mi rekel, ti pa zdaj meni izračunaj korenji za nekaj, kar spojuje. In on je tako je to naredil, kar je bilo seveda, vsi so se čudili, kako zdaj. Ne? Ampak te ljudje običajno niso prišli prav daleč. V življenju, kjer so se zelo mladi umirali iz tega ali javnih zarega. Mogoče sredi teh specifičnosti, teh specifičnih pritiskov, ki so jih imeli že kot mladostniki. Po svoje je bil genij tudi Jurij Bega, ki je bil neposredno učenec teh Herbergov, ki smo jih omenili, tudi njihov sosed. Torej, Zagorica, kjer je bil rojen, je spadala pod to gršino, Polsko, tako da so ga podpirali in seveda je tudi uporabil njihovo knjižnico, kar je bilo bistveno zanimivo kariero. On pa je iz mladostnega računskega genija, ki so ga, ker je bil siromah izjemovan, torej to je za tiste razmere res bilo izjemno, da je siromah uspel, ampak seveda zaradi teh naporov, ker je moral s komovci čim prej priti čim višje in je prišel do polkovnika barona, do slavnega znanstvenika, je pa seveda potem pred 50-ih, tako je bilo, še pred 50-ih, tako je ljubih drugače umrl verjetno nasilne smrti. Tako da te kombinacije genialnosti in sreče se navadno niso posrečne. Torej, te veliki genialci niso bili prav izjemno srečni, niso bili genialci. V skrbi za čas seveda vprašam, ali je med nami kolegica Irena Rožman kot četrta referentka je ni, torej mirno lahko nadaljujemo z debato. Izvolite. Kar vprašanje. Sicer moja tema današnja je podoba otrok v slovenski in mladinski književnosti, ampak tudi kot znanstvenica spremljam literarno ustvarjalnost samih otrok. Torej otroške spise, kaj otroci pišejo in tako naprej. To spremljam že več kot 20 let, mogoče 25 let. In tukaj imam, oprostite, drugačno stališče. Sem zadržana pri razglaševanju, ali je otrok genij ali ne. Tudi zasebno me kličajo starši in tako naprej, veste, ali pa učitelji. Na naši šoli imamo nekoga, kar rad piše, pa je star 11-12 let. In če vam prevedem to, jaz rečem, veste, ta otrok je hiperproduktiven, verjetno je osamljen, ima potrebo po imaginarnem prijatelju, lepo bi prosila tudi ostale, da poveste svojega stališča in oni zamenjujejo pravzaprav otrokovo potrebo po pisanju z genialnostjo in dejansko mu naredijo proti uslugo. Bila sem priča in spremljam te genije in genialce in tako naprej in ponavadi imajo preambiciozne starše v ozadju. In če mene osebno vprašajo, jaz odsvetujem, objavljam samostojne knjige v osnovnih šolah. Kvečjemu svetujem, če pesniško zbirko ali kaj podobnega, ko so dijaki, 15 plus v srednji šoli. Ker pravzaprav potem so pričakovanja do tega otroka previsoka. Otrok je ponavadi osamljen. Razen Ane Frank je bila edina nadarjena. Vse ostali so pa dejansko nerealizirane ambicije staršev v ozadju. Tako da po eni strani se tukaj ta potreba po izražanju genialnosti ali morebitne genialnosti pa ni v skladu z varovanjem otroka in otrokovih pravic. Se mi zdi, da pride v kolizijo, ker otrok potrebuje tudi eno socialno okolje. No, ne vem, mogoče je glasni monolog. Mislim, da je v preteklih časih, v preteklih stoletjih, to dejstvo, da so bili genialni ljudje vedno člani družine, ki je že bila genialna, torej, ki je že bila na visokem statusu, kaže na to, da so te ljudje bili izpostavljeni tem pričakovanjem, zelo visokim pričakovanjem staršem, da nekaj naredijo že mladi in so bili potem pritiskom in so tako lahko recimo brali pri 3 letih, recimo kakšne stvari pisali pri 6 in podobno.
redke izjeme so, ko smo omenili Juri Vega, katerih starši mogoče sploh niso znali pretirano pisati, ali pa recimo Gauss, ki je bil v Nemci tu sirno-siromašnega zidanja. To so redke izjeme, ampak večina teh ljudi, otrok, ki so recimo pred 12 letom izkazali genialnost, so bili člani pač družine, ki je to forsirana. To je seveda v tistem času bilo tudi jasno, kaj je seveda en kmet, ne, recimo, kaj sem mislil, recimo Pohorja. Tudi, če je bil zelo genialni, ni mogel s tem svojim genijem pred niti do Mariborja, kaj ti nišče ni opazil, razen njih sosedov, da se to dogaja. V tem je bila panta. Danes je mogoče temu drugače, ampak še vedno pa obstaja to, kar ste rekli, da je pač ta pritisk pravzaprav nepotreben in škodljiv na te osebe. Torej, tudi če so talentirane, ta pritisk pričakovanja, da zdaj pa iz njega nekaj bo, je skoraj vedno kontraproduktiven. Ti ljudje, ki so to doživljali, so sicer morda res nekaj ustvarili, torej pokazali so nekaj kombinacijo, seveda umirali so mladi v hudih osebnih težavah. Sem samo hotela se zdaj sam z vprašanjem, če mislite, ko zavrnete? Ko zavrnete je tako. Ne, jaz priporočam. Če mislite, da je ta otrok, ki je bolj manj usamljen zaradi tega bolj? Ne, svetujem šolsko objavo, skupinsko objavo v teh primerih, da vseeno otrok ima možnost, da se izrazi, hkrati, da se ga zavaruje, če objavi recimo razredno številko v razrednem glasilu in tako naprej. Zdaj je pa treba v bistvu tukaj naredi distinkcijo med tem, ali ima otrok željo po pisanju ali po objavljanju. A veste, Še ena stvar mogoče, ki se navezuje še malo vse skupino. Sem bila pa na enem srečanju šizofrenija in ustvarjalnost. No? Da se mi zdi, da ne gre samo za to, pri teh ljudeh zgolj za neke, recimo, deficite ali pa karkoli, ne? Otroštvo, tako kot mi bi danes to videli, ne? Da gre za neke neustrezno okolje, recimo, ne? Ampak da gre tudi za mogoče neki, kar namreč kar se ugotavlja, da je recimo med nekim psihotičnim človekom, ki ponavadi, ljudje, ki delajo z njimi, to so z visokim inteligenčnim pocijem, ponavadi ljudje, in ustvarjalnostjo, da je zelo tanka linija. V tem smislu nekdo, ki je psihotičen, ni neki, bom rekla, zanimiv za družbo, ne? Nekdo, ki je pa genialen, pa je. Ne? Čeprav to morda edina, tako, mnogo za idejo. Jaz imam vseeno občutek, da je lažje preveriti pri naravoslovnih znanostih, ali je en mladenič genijalen, a ne? Konkretno pri rajtanju iz glave, kakor so včasih rekli celo predmetu poučevanja, računanja na pamet, kot so temu rekli, lažje se vidi pri tem, kot pa pri neki literarni, umetnostnem ustvarjanju, kjer mi šele postavljamo neka merila, medtem ko tukaj je že sam rezultat tisti, ki kaže na neko vsaj presenetljivo sposobnost obvladovanja matematičnih veščin. Tako da jaz bi verjel, da je kolega postavil dobro talentiranje, če se malo umaknemo nazaj, da je to lažje pri naravoslovnih velah prepoznati, kot pa pri umetnostnem ustvarjanju. Občutki. Jaz nisem umetniško ustvarjanje. Ja, vem, da ne. Jaz nadaljujem. Videti svet drugač tudi, to. Tukaj še ne. Vse. Izvolite. Ja, jaz tako mogoče da ostanem, ko zadnji sedim. Jaz mislim celostno gledanost, da pač je potrebno upoštevati vseeno tudi spoznanci iz področja pedopsihologije in psihiatrije poznamo. In da danes mi predobro vemo, kako pomembna je za vsakogar socializacija. In otrok pač v nekem svojem okolju je vse približno v skladu z okoljem, v katerem živi, da ne bo
na nek način pretiran, da recimo, da ste pač celo skizofrenijo potegnili, zdaj moramo se zavedati, da seveda skizofrenija ima genetske osnove, smo vseeno en del, ne? Veste kako, to je tako, ne? To so vedne bolezni, ki se velikokrat izrazijo, če so pač neka okoliščine, recimo lahko, da je blaga oblika nekje prisotna, pač če človek v normalnih razmerah živi, se ne bo nikoli izrazila, ne? Recimo pri kakšnih kratkih genijih, pa res lahko prav s nekim forsiranjem, preforsiranjem, prezgodaj, dosežeš prav to. Ampak, če pa recimo torej nekako generalno sklenemo tisto, kar tukaj poslušamo, dejstvo je, če gledamo ali skozi zgodovino človeštva, ali pa če v današnjem času recimo razmišljamo, da pač lažje prosperirajo vsi tisti, ki pač prihajajo iz okolja, ki to spodbuja, ki so materialno podprti, ki imajo dovolj zavetja v neki občutljivi življenjski dobi, kot recimo otroštvo je, da pač to na nek način ne stiri neko bolezensko sliko, in da lahko svojega genija zdravo razvija naprej. Jaz sem ravno prejšnji teden predavala v Cankarjevem domu na tem simpoziju znanosti mladini, 200-letnica smrti Janeza Mihaela Žagarja je. To je zdravnik, veterinar, botanik, genialc, nozolog 18. stoletja, kar ti pa verjetno večino imeneč ne pove, ti ga gotovo poznaš. No in on recimo, ker je pač prihajal z enega majhnega kraja pri Vinici, on do 16. leta je bil pastir. In nimam pojma ne o pisanju, ne o kakšnih jezikih, ne o ničemer, na kar je ta notranja nuja pač gnala, da je zbežalo, da se potem nekje v cerkvenih krogih naučil pisati in tako naprej in jasno ob stradanju in hudem odrekanju, doštudiral pri tem stakno tuberkulozo in se težko bolečko življenje to, kar recimo pač večina teh primerov, ki si jih lepo tukaj nanizal, če niso prihajali iz bogatih okolij, tudi govorijo. Tako da danes gotovo je več priložnosti za to, da pač ljudje, ki nosijo v sebi nekaj več in živijo v okolju, kjer je več nekega materialnega blagostanja in tudi duhovne zaščite, da lahko recimo take mlade vodijo naprej, da se to tudi realizira. Hkrati pa recimo ravno ta opomin, ki ga je profesor Milena Blažičeva lahko dala, da se tak ne preforsira mladi, kot recimo ti televizijski šovi, pevcev, nastopajočih in tako naprej, tudi te stvari mlade zaznamujejo. To so zveze za 5 minut, za tistih 5 minut, ne vem, koliko morajo žrtvovati, potem pa nekrat spet padajo v pozabo in marsikomu prinese to tudi neko sled, zaradi katere potem obiskuje pedopsihiatra. Tako da geniji v kratkih hlačah, ne tako dolgih hlače zrastejo, da bo lahko to v polni danosti njihove veličine osebnosti tudi pokloni človeštva. Hvala lepa. Jaz sem kar tukaj, ki sem velika zagovornica pravic otrok, bom pa tudi zrcalno sliko naredila. Prej, dopoldan, ko sem sama imela, pa sem rekla, da v času postmodernizma po letu 1980, tudi prej se je to dogajalo, posebej pa sedaj, posebej 1990, so identitetne zgodbe odraslih, ki jih napišejo, kot recimo temu kratke sodobne pravljice, ker imajo denarja in tukaj prevladujejo princi, predsedniki, celebrity, pa vsi zvezde, Prince Charles, Lady Di, Sarah Ferguson, Obama je tudi dobil Nobelovo nagrado, tudi ima svojo slikanico. Vsi ti več kot 100 recimo imajo slikanice. A veste, da enega grama talenta ni? Enega grama talenta ni v teh slikanicah. Tudi recimo Madonna, ki ima 6 slikanic in tako naprej. Prva slikanica je copy-paste recimo. Anoreksijo uveljavlja in še cel kup. Potem so ji PR-ovci svetovali, ker ima toliko denarja, da si je lahko privoščila. Recimo je najela beloruske pa ukrajinske genijalce, slikarje in tako naprej. Se je naslonila na kabalske zgodbe, torej ni šla na formulo kratke sodobne pravljice, ampak je pravzaprav revitalizirala že obstoječi žanr. Torej, ti princi, varoni in tako naprej, vsak ima svojo slikanico ali pa serijo slikanic, ki si lahko kupijo, ampak verjemite, literarno niti en ni statistično kakovostno pomemben. Tako,
Verjetno je pa to povezano z drugo stvarjo, to je pač, da živimo v času, kjer je epidemija narcisizma. Ne vem, koliko. Kaj pa ostali menite? Hvala lepa. Terapevtski par pri nas, ko je bil enkrat intervju in oni imate svoj studio in enostavno vsakemu, ki si zaželi, da bi imel svojo ploščo, mu lepo to zrihtata, za koje pa ima posluh, ali nima posluh, zna pet ali ne zna pet, ampak pismo potem skombinirata tak, da je krasno. To je to. Ja, to je denar, ne? To je šov biznis. Recimo Kylie Minogue ima tudi princesko, to je njena recimo slikanica, tudi princese v naslov in tako naprej. A veste, to je zdaj en tak pojav. Zdi se mi pa tudi tisti, ko je spoštovana kolegica Zvonka Zupanic-Slavec omenila, tudi ti ljudje, recimo pastiri in tako naprej. Andersen je postal pismen pri 20-ih, je končal osnovno šolo in celo življenje je bil de facto nepismen. Andersen, Hans Christian Andersen. Ampak prinesel eno drugo kvaliteto, ki je v književnost, vsaj književnost pa potrebuje. To je pa socialna empatija, čustvena empatija in še kaj drugega. To je danes, ne? Danes, ne? Prosim? Danes so bil, ne? Danec, ja. Ja, zdaj seveda, to je nekateri primeri so te karijere, ne, te uvrščenje tudi v en tak zgodovinski sklop, v katerem človek pade, torej s svojim delom naravno tam, kamor ga najbolj potrebuje. In Andersen je seveda tipičen primer, torej Danska, je ravno takrat, ko je on torej nastopil s svojimi pravljicami, dejansko propada. To je bil velik imperij, torej skandinavski svetovni imperij. Potem pa, ker so se pač narobe odločili v Napoleonovih vojnah, je dejansko šlo vse grunt, vsi so prišli nazaj, vsi Danci, ki so nekje službovali tuje, so prišli nazaj, Kopenhagen je bil poln in on je pa potem svojemu narodu ponudil pravljice, ki jih je pač potreboval. To je se pravi, lahko bi rekli, pravi človek na pravem mestu, pa pravim pravim. To pa malo govorim. Ni bilo čisto, ne? On se namreč trudil, da bi se uveljavil kot teatrski človek in je pisal neke komade in živel povezan z gledališčem, vendar je bil na tem področju neuspešen. 70 knjig je napisal, pa eno knjigo pravljic, 69 je neznanih. In na to je pol z pravljicam, z nekim svojim delom, ki ga sploh pač slučajno, ne, med drugim delal, ne, to je pa bilo tisto, kar živi še danes. Ampak to je tisto, kar so danes nami. Čisto analogno. Arthur Conan Doyle. Sherlocka Holmesa vsi poznate, ne? On je bil zdravnik. Seveda. In ker je na Škotskem živel in ni imel dela. Vse je, veš, kaj ti si splošen zdravnik? Ti piti eno specializacijo, ki okulistov nimamo. Pa je šel v London, pa naredil specializacijo z okulistike. Če prej je imel tu pa tam kažem, da pacijenta potem dobenega ne imel. In on to vse zažil. In on je prvega tistega Sherlocka Holmesa napisal samo iz čistega obupa, da bi z nečem zaslužil. Tista je država. In je bogi okulist Raka, najbolj znameniti pisec kriminal, na isti način, kot recimo se je trudil Hans Christian Andersen biti super dramatik, pa potem je postal fantastičen pravček. Pa tudi je hotel biti operni pevec. Med takimi slovenskimi zdravniki je seveda ki se je tukaj vozi z balonom. Kraškovič, ki smo videli tukaj njegov krstni list, tukaj njegove balone in tukaj njegov polet. To je bil spet človek, ki je, kot smo prej omenili, pri Žagarju, prišel v šolo, tako rekoč iz pastirske, torej končal silno pozno, torej skozi ljubljanske šole se prebijal z mnogimi štipendijami, s težavami, potem seveda kot pomemben zdravnik je pa seveda imel tale hobi, v katerem je pravzaprav še bolj zaslovel, da pač ljudje z baloni in to zelo uspešno. Obema predavateljicama in predavatelji, vsem diskutantom in tistim, ki smo poslušali, hvala lepa. Naslednje pol ure je namenjeno druženju in odmoru.